Gre za primarni in sekundarni komunalni prispevek za območje celotne občine Mirna Peč. Primarni komunalni prispevek je seveda naravnan tako, da velja za vsa območja v občini Mirna Peč, razen tistih območij, ki so opredeljena kot posebna območja. To naprimer pri naši vodovarstveni oskrbi so določena območja izvzeta ven in se obravnava kot sekundarni komunalni prispevek. Pomembnost sprejetja odloka za odmero komunalnega prispevka je dejansko kar nujna, ker skušamo nekako zagotoviti dinamiko del, ki se izvaja pri opremljanju industrijske cone. Ne. Pred pridobitvo gradbenega dovoljenja tujega investitorja moramo zaračunati komunalni prispevek. In zato je ta odlok toliko pomemben. Posebna obravnava pa se je dotikala komunalnega prispevka za območje industrijske cone. Industrijska cona Dolenja vas pa seveda vsebuje primarni komunalni prispevek in sekundarni komunalni prispevek, katerega plačajo investitorji v industrijski coni Dolenja vas. Sicer pa so svetniki med drugim obravnavali tudi poslovno poročilo za leto 2011 z revizorjevim mnenjem komunale Novo mesto.